En lep dober večer vam želim. Dobrodošli v mojo družbo. Moje ime je Lili Sorum. Danes pa se bomo pogovarjali, kako nam lahko numerologija pomaga prepoznati naše vrline, našo moč, kje ležijo tisti naši talenti, katere sicer morda ne opazimo in kako to kar najbolje uporabiti v našem vsakdanu. Prejšnji teden smo se gledali karmo, karmične izzive. Podobno kot danes smo naredili tudi pregled števil od 1 do 9, torej kaj glede na vaš rojstni datum numerologija pove, kje ležijo vaši karmični izzivi, če ste oddajo zamudili, vabljeni na moj YouTube kanal. Danes pa bomo gledali naše močne plati. Torej, kje pa smo dobri, pa tega morda ne znamo izkoristiti, ne znamo najti tiste prave samozavesti. Kajti ponavadi se že tu konča, že tu začne komplicirati. Ali je prav, da smo samozavestni? Ali to pomeni, da smo polni samih sebe? Ali to pomeni, da smo mogoče, kaj pa jaz vem, prepričani v nekaj, kar ni res? Veliko vas pride k meni, pa me sprašujete, kaj je vaše poslanstvo? V čemu ste dobri? Kje vas čaka uspeh? Pa potem preko pogovora veliko, kad dobivam točno take odgovore. Ne, pa ne, to pa jaz ne bi mogel ali pa mogla. Ne, mislim, ne, jaz res nisem tak. Pa potem se še malo pogovarjamo. Pa gotovimo, o, da ja, da v bistvu ste taki. In potem pride vaš najbolj pogost komentar, pa kako vi to veste. Torej, veliko kot v življenju stvari, v katerih smo dobri, jemljemo kot samoumevne, zato se kar nekoliko kregamo nazaj. In še ena stvar se mi zdi zelo, zelo vredna omembe, tudi naša vzgoja. Običajno smo bili vzgojeni, da ko nas nekdo pohvali, rečemo, joj, hvala, ampak ne, sej ni, sej tako, se pravzimo nekako neke skromnosti pri učeni. Skromnosti sicer ni nič narobe, dokler govorimo o zdravi skromnosti. Ko pa govorimo o temu, da sami sebi ne damo potrebne veljave, zaslužene veljave, pa nastane problem. Kajti tudi kasneje v življenju potem ravnamo na isti ali podoben način. Življenje nam nekaj dobrega ponudi in mi rečemo, joj, ne, ne smem. Ko gremo nekam na obisk, so nas starši naučili, da je prav, da ne pojemo vsega na mizi, da ne hlastamo po hrani, da smo lepo vzgojeni, da se lepo obnašamo, da nismo požrešni, da ne spraznimo stvari iz sklede na mizi, ampak da smo taki prijetni, zmirni gosti, a ne? Da nismo glasni, da nismo predolgo časa na obisku in tako naprej, in tako naprej. Veliko krat se tudi v samem življenju obnašamo, kot da smo na obisku nekje, kjer nismo dobrodošli. Ko govorimo o poslovnem svetu, sigurno konkurenca je veliko krat močna, mnogo krat so morda v naši bližini ljudje, ki nam uspeha sicer ne želijo, ker si ga želijo zase. Ampak pomembna je vaša lastna definicija. Ali ste vi dobrodošli v svojem lastnem življenju? Ali so želje vaše dobrodošle v vašem lastnem življenju? Vaši cilji, vaše poslanstvo? Ali menite, da ste sebični, ste grdi, ko si nekaj želite zase? To pa res ni prav. Zdaj pa prav, da vsi drugi najprej vzamejo šele potem ti. Kolikokrat smo bili tudi tako vzgojeni? Najprej počakaj, da bodo drugi vzeli, potem pa, če bo kaj ostalo, lahko še ti vzameš. So situacije, ko je to seveda dobrodošlo. Ampak, če delujemo v svojem življenju na način, da vedno počakamo, da za druge je, dragi moji, nikoli ne boste prišli na vrsto. Prav nikoli. Ker ko bo prvi, če ostanemo kar mogoče pri primeru bombonov, če bo se odprli vrečko bombonov, ko bo prvi vzel bombon, preden bo ta zadnji vzel bombon, bo ta prvi že pojedel bombon, pa bo lahko vzel naslednjega. Pa ste izpadli iz tega kroga. Torej, kdaj v življenju sami sebe izločate pravzaprav iz svojega življenja, svojih želja in vsega tega, kar vi menite, da je za vas dobro, zato, ker so vas morda tako vzgojili, zato, ker morda del vaše podzavesti meni, da si ne zaslužite, da ste sebični, da ste grabežljivi, da zdaj še ni ta pravi čas, tega pa vi res ne bi mogli narediti in tako naprej in tako naprej. Z vami imam dnevno svetovanje, verjemite, ogromno vaših izzivov sem že slišala, ogromno vam sem tudi pomagala preko točno teh izzivov. Zaupajte v sebe, da veste, kaj je za vas dobro in se vrnite nazaj k sebi, ko ste bili otrok. Česa ste si želeli? Kaj je bilo tisto, kar vas je resnično poživilo? Kaj je bilo tisto, kar vas je poveselilo? Mnogokrat v življenju kar nekako posvojimo, ponotranjimo, skopiramo to, kar drugi menijo, da je za nas dobro. To, kar preberemo, da je za nas dobro. To, kar slišimo, da je za nas dobro. To, kar je moderno. To, kar trenutno vsi počnajo, pa moramo tudi mi.
Toliko je enih informacij in dražljajev in vzgibov, ki pravzaprav vplivajo na to, da ne izbiramo sami. Torej, dragi moji, če bi vam zdaj le dala papir pa svinčnik, pa bi rekla, napišite Dedku Mrazu, česa si želite za sebe, kaj bi napisali? Koliko drugih bi bilo v vaših željah, koliko želja bi bilo pravzaprav rezultat razmišljanja drugih ljudi? Koliko ljudi v resnici mislite, da velika jahta osreči? In koliko ljudi mislite, da jahto kupi zato, ker je to statusni simbol? Ker potem bodo pa drugi fauš. Potem bodo pa drugi videli, da oni so res uspešni, oni imajo jahto. In pa je treba s to jahto ven se pokazati, da se vidi, da imajo jahto. Pa lepe punce gor, pa tako naprej. Pa zlate kozarce. Kolikokrat pravzaprav to, kar mi dojemamo, kot neko prepoznavnost, kot nek status, kot neko dragocenost ne nazadnje, vpliva na to, kaj mi izbiramo. In kje ste vi? Kje ste v vsej tej zgodbi vi, v vsej tej mavrici, baru, mehurčkov? Ste vi? Kateri izmed teh mehurčkov? Kajte v življenju se spreminjamo. Naše življenje se spreminja, okolišče se spreminjajo. Stvari so bolj ali manj dosegljive. In tako je prav. Tudi vaša moč se spreminja, tudi vaši talenti se spreminjajo, določene stvari, v katerih ste super, morda sploh niso mogli priti na plano, ko ste bili otrok, mogoče niti niso mogli priti na plano, ko ste bili najstnik, ko ste hodili na univerzo, ko ste delali faks in tako naprej. Zato je prvo, kar je zelo pomembno, da storimo, da se vrnemo nazaj v trenutek in vase. Torej, če vas zdaj vprašam, kaj vas osrečuje? Če se si vi želite v naslednjih 3 letih, v čemu ste vi dobri? Kaj bi bilo tisto, kar bi vi zdaj meni izstrelili takole kot iz topa? V čemu ste dobri? V čemu ste močni? Vse tisto, kar dosegate zlahka, brez veliko truda, ampak obenem z veliko radosti, je tisto, v čemu ste dobri. In ravno, kot sem na začetku rekla, zato, ker stvari dojemamo kot samoumevne, ker so nam lahke, se nam to ne zdi čist nič taska. Torej, dragi moje, vaša moč leži v vas. Ne v tem, a imate jahto, ne v tem, a imate magisteri, ne v tem, a imate dober avto, a imate partnerja, imate otroke, znate skuhati dobro kosilo in vse neke stereotipne oznake, ki nam jih družba daje. Vaša moč je v vas. In ko to moč živimo, preživimo tudi najtežje izkušnje v življenju. Kadar te moči ne živimo, pa nas lahko potare že to, da zunaj pada dež. In to je grozen in zdaj nič ne moramo in v poslo deko čez glavo jokat na drevo, pa nikoli več dol. Torej, kaj je tisto, kar vas predrami? Kaj je tisto, kar vas prebudi? Kaj je tisto, kar vas vedno znova zdrami nazaj v življenje? To negujte. Za mnoga je to včasih tudi drama. Za mnoga je to lahko tudi strah pred izgubo. Za mnoga je to lahko potreba po kontroli. Marsikateri vzvodi, ki pravzaprav ne izhajajo iz ljubezni, so lahko zaslužni za to, da mi ravnamo na način, da smo močni. Vsi veste, kaj pravijo, kako zelo smo močni, pa kaj vse lahko preživimo, dosežemo, naredimo, vidimo šele, ko smo v kotu, ko nimamo druge izbire. Pa je resnično potrebno, da življenje nas nekako stlači v ta kot in na nas pritiska tako zelo, da nimamo druge izbire, kot da počimo. Leto 2021 in 2020 sta bili leti, ko naj bi se točno to dogajalo. Pritiski, nihanja, negotovost, takšne in drugačne stvari so se dogajale, ki so nas vedno znova potiskale v pot in naša prava narava se je ravno posledično zaradi tega kazala. Ti 2 leti sta minili, zdaj smo tukaj. Jaz verjamem, da znamo se tudi iz teh 2 let in iz neljubih situacij marsičesa naučiti, marsikaj opaziti in morda ne bom rekla skopirati od drugih, ampak biti inspirirani. So ljudje, ki so se v zelo težkih situacijah znašli, pa so nekako izkoristili situacijo in so ljudje, ki so obupali. Kje ste vi? Kako se vi zdaj počutite? Kako odzvanjajo moje besede v vaših ušesih? So spodbuda ali zvenijo kot kritika? Ali grejo morda v kompletu mimo vas?
Naša moč je tista, ki je vedno prisotna z nami, ne glede na to, a se mi počutimo dobro, a se mi počutimo slabo, a smo na vrhuncu svojega uspeha ali smo ravno kar padli na dno. Včasih, ko pademo na dno, dobimo, veste kaj? Tla pod nogami in se lahko odrinemo znova gor. Torej, kje v življenju bi si želeli novega odriva? Kje v življenju bi si želeli novega začetka? Drugačnega začetka? Kje bi kliknili undo, če bi lahko, in pričeli znova? In zdaj me zanima, zakaj? Zakaj bi začeli znova? Kaj bi naredili drugače? Kaj je tisto, kar vas je razočaralo? Kaj je tisto, kar ne deluje? Kaj je tisto, kar ni ok? Kaj je tisto, kar rajš ne bi? In kaj bi se moglo zgoditi, da bi to možnost imeli? Kaj bi se moglo zgoditi, kaj bi vi morali storiti, kaj je potrebno, da se izognemo glagolu morati? Kaj je potrebno, da bi lahko imeli nov začetek, drugačen začetek, še eno možnost? Veliko krat v življenju namreč jo imamo, pa se je ne zavedamo. Torej, naj bo tale oddaja opomnik, da imamo vedno možnost začeti še enkrat ali vsaj na drugačen način, kot pa imamo vedno možnost tudi dane stvari prestrukturirati. Če govorimo o odnosu, ki nas ne izpolnjuje, pa ne gre morda za odnos s šefom, ki nam zelo grani življenje, vedno imamo možnost poiskati drugo službo ali v dani situaciji stvari prestrukturirati. Torej, kako lahko vi postavite svojega šefa, ki vam greni življenje in vse to, kar on počne na način, da vam greni življenje, kako lahko to postavite na neko mesto v vašem življenju, ki ne bo več ključno? Absolutno to lahko zveni simple, pa ni tako zelo simple, če nekoga gledate 8 ur na dan, vsak dan. Je pa možno. Ne predajajmo naše moči tuje roke, se pravi, stran s tujimi pričakovanji, tujimi prepričanji in vsemi tistimi situacijami, v katerih se počutimo ujete. To je bila najbolj dragocena lekcija leta 2021, kako lahko sebe osvobodimo, šele ko smo svobodni, da smo, kdor smo, lahko resnično cvetimo. Torej, dragi moji, zdaj pa bomo pogledali število življenjske poti od 1 do 9 in bomo pogledali točno na katerih področjih pa pravi numerologija, da vi najlažje cvetite, na katerih področjih ste najmočnejši in v kaj kar najbolj investirati. Dajte se šteti svoj rojstni datum do ene same cifre, formule imate tudi že na zaslonu. Toliko časa seštevate, da dobite eno samo številko, to je vaše število življenjske poti, razlaga naše darove, naše talente, v čemu smo močni, v čemu smo dobri, kaj je tisto, kar je za nas samoumevno. V naših oddajah smo to število že razlagali, če ste jih zamudili, pogledajte na mojem YouTube kanalu ali na moji spletni strani. Mi pa zdaj le pogledajmo tale pregled od 1 do 9. Enke, hitre ste, odločne ste, samostojne ste. Ni vam vsega treba početi sami, se pravi, naj ne bo vedno vse na vaših ramenih, od ideje do izvedbe organizacije in tako naprej in naučite se spočiti. Enke, mnogo krat namreč, kar ne storite, je to, da bi se ustavile, spočile in uživale v temu, kar ste dosegle. Zato ste vedno v pogonu, vam absolutno vam in osemkam rada grozi izgorelost. To ne pomeni, da vi nimate meje v tem, česar si želite, ampak ste do sebe mogoče malo mačehovske in si ne dopustite počitka, predvsem pa užitka v tem, kar ste dosegli. Sploh od vas in od osmic, veliko krat slišim, to ni nič kaj tazga in tako naprej. Veliko krat sami postorite več kot 3 druge osebe skupaj, zato vam tudi ljudje, ki mečkajo, ki ne vejo, kaj bi radi, ki nihajo in tako naprej, ki radi komplicirajo svoje življenje, niso nekako ljubi, kajti vi ste vedno radi aktivni. Pravzaprav pa vas to, da vam gre to na živce, mečkanje, neodločnost, opozarja, da po vsej verjetnosti okoli vas več možnosti, kot si vi zavedate, pa jih mogoče ne izkoristite, zato ker ste preveč ozko usmerili v le eno. Torej, na kratko, počivati, sebe tudi izklopiti, ne vse samo vi početi in raziskovati tudi druge možnosti. Tu ležijo, bom rekla, izzivi vaše moči, ste močni, ste intenzivni, znate biti tudi impulzivni, se pravi, ta zagon, ta poriv imate, ampak ne preveč ozko samo v eno smer. Število življenjske poti 2.
Vi ste izvrstni v komunikaciji, v sodelovanju, v razumevanju druge plati zgodbe, v razumevanju drugih. Predvsem pa se potem pojavi izziv izražanja lastnega mnenja, če se sogovornik z vami ne strinja, predvsem tudi na področju posla. Pravi, ko govorimo o tem, kje ste močni, močni ste v medijatorstvu, v svetovanju, v tem, da ste fantastičen prijatelj, super partner. Kje pa ste vi? Kakšen partner ste pa vi sami sebi? Kolikokrat pa sebi vi prisluhnite? Kdaj sebe date nekako na stranski tir? Za voljo nekega namena, za voljo nekega prijateljstva. Predvsem se ti izzivi pojavljajo na poslovnem področju, torej bolj kot partnerstvo bi tukaj izpostavljala vaše sodelavce, sosede, kolege, vse tiste odnose, ki so pogosti, niso pa nujno globoki. Torej, kje v teh odnosih sebe izničite in se kar nekako zlijete z okolico, tam izgubljate svojo moč. Unikat ste. Karkoli ta unikat pomeni. Negujte ta unikat. Se pravi, vaš trik do tega, da se boste počutili močnejši, je vprašanje, kaj pa si jaz mislim? Česa pa si jaz želim v tej situaciji? Če bi bilo vse možno, česa bi si želel? To je zelo dobro vprašanje za vse nas, še posebej pa za vas. Torej, izluščite sebe ven iz okolice in ne prepuščajte svojo moč drugim, ne bodite preveč uvidevni, preveč pasivni, preveč podredljivi, ampak izluščite tisto, kar je za vas pomembno in tiste stvari dosegajte zase. Pa boste videli, kako zelo močnejši se boste počutili. Število življenjske poti 3. Tudi vi ste tip človeka, ki radi osrečujete druge. Do neke mere tudi radi ugajate, ne marate konfliktne situacije, se pa zgodi, da se zapletete v kakšne dramatične odnose, dramatično intenzivne čustvene situacije, torej svojo moč predajate v roke drugih takrat, ko popustite v smislu ko je preveč intenzivno. Ko se vam zdi, da so stvari premočne, preveč boleče, prevelike, vse, kar je pre. Torej, vaša domišljija je super. Zaradi vaše domišljije imate običajno nenavadne, prismuknjene, pa tudi fantastične ideje. Ne prelagajte svoje moči v roke drugih na način, da bi si pustili prepričati, da je življenje mnogo bolj dolgočasno, kot vi menite, da je, da je v življenju nekaj lahko vedno samo slabo in tako naprej. Kajti ta vaša domišljija vam pomaga na poti ustvarjalnosti, na poti reševanja izzivov, seveda pa, kadar smo dolgo časa pod stresom, v stiski, v strahu, v krču, pa ta domišljija začne delovati negativno. Se pravi, vaš izziv je domišljijo vstaviti, preden prične vse vidi črno. Preden vam začne dokazovati, zakaj bo šlo vse k vragu, zakaj vse slabo, zakaj vse to ne boste dosegli in tako naprej. Torej, vaša moč leži v tem, da ste optimistični, da najdete pot ven iz tunela, čeprav na koncu ni lučke, ampak jo boste sami prižgali. Zelo pomembno pa je, da sredi belega dne okoli sebe tega tunela ne zgradite kar vi sami. Število življenjske poti 4. Pri vas se pojavljajo izzivi vztrajnosti. Po eni strani želite vedeti, kam greste in kaj se bo tam zgodilo, po drugi strani vas potem to včasih tudi malo omejuje. Močni ste v tem, da ste rodoljubni, da ste odgovorni, da ste zanesljivi, da ste mož bestela, da ste pošteni. To je super. Potem pa bodite pazljivi, da vas ta zagrizenost in predanost določenim projektom, poslanstvu, to, kar vi menite, da je za vas zelo pomembno, ne popelje do ekstrema, da tega potem ne spustite. Kajti, ker se lahko zgodi je to, da sami sebe nekako spravite v krč, kajti točno tako more biti, ker vi veste, da je tako prav. Zato vam včasih okolica očita, da ste trmasti, zato vam včasih očita tudi, da se z vami ne da nič pomeni, da ste zelo nefleksibilni, rigidni in tako naprej. Se pravi, svojo moč predajate drugim takrat, kadar v resnici morda preveč želite dokazati, da imate prav, vsak ima svoj prav, morda se vaš sogovornik krepko moti, ampak morda ni vaša odgovornost, naloga, poslanstvo, dolžnost, da ga prepričate, da se moti. Kajti vsak ima svoje življenje, svoje lekcije. Morda to, kar velja kot belo za vas, je za vas belo, za nekoga drugega je že malo smetanost, kapučino in tako naprej.
Torej, dopuščate realnost drugim, predvsem pa tudi iščite drugačne pristope k občutku varnosti, kajti to je tisto, po čemer hrepenite. Občutek stabilnosti, varnosti, poznanosti. Zato občutek varnosti ne zamenjujte z občutkom navajenosti. Zato spuščajte stvari in se vedno znova sprašujete, ali me to še vedno osrečuje. Število življenjske poti 5. Ste dinamični, ste včasih tudi predrzni, vas seveda privlači tudi nevarno in prepovedano. Svojo moč pa predajate drugim takrat, kadar ste upornik brez razloga. Se pravi, ko je nekaj ne, samo zato, da je ne. Zdaj, kar si ti tako rekla, pa ne bom in tako naprej. Velikokrat vsi tako odreagiramo. Vsi imamo v sebi še nekega majhnega preplašenega 3-letnika, ki potrebuje tolažbo in objem, pa 15-letnika, ki verjame, da ima vse prav in je svet proti njemu in on se mora zdaj boriti za svoje pravice. Vi pa še posebej. Torej, svojo moč predajate drugim, kadar zavoljo tega, da je nekaj drugače, kot je od vas pričakovano, drugače, kot je okolica si to zamislila. Takrat, kadar stvari počnete drugače, zavoljo tega, da je drugače, predajate svojo moč drugim. Zato se tudi vi na koncu dneva, na začetku dneva, čim večkrat sprašujete, česa si vi želite in kaj bi vi si želeli storiti, če bi bilo vse izvedljivo. Mnogokrat namreč ravno ta potreba po svobodi se kreše z nekimi pričakovanji okolice, ki od vas seveda pričakuje, da potrpite, da ste vztrajni, da ste morda tudi malo podredljivi in tako naprej, kajti to vaša sposobnost, da se spremenite in prilagodite, si včasih ljudje lahko predstavljajo tudi ali pa razlagajo na način, da bi bilo prav, da se podredite, seveda, vi niste nekako navdušeni na to idejo in tu potem lahko prihaja do trenj. Kje so vaše meje? Kje so vaše meje, ki jih vi postavljate drugim in preko katerih mej tudi vi ne greste? Torej, kje so tiste meje, preko katerih je prav, da tudi vi ne prehajate? Se pravi, da če imate vi radi bungee jumping, ni nujno, da boste v neko tako aktivnost, ki jo nekdo dojema kot zelo tvegano in nevarno, zvlekli dobesedno nekoga samo zato, ker je vam fajn. Torej, tukaj mogoče predajate svojo moč drugim, kadar ste uporniki in kadar se vam zdi pomembno, da tudi drugi prehajajo svoje meje. Nimamo vsi iste izkušnje, nekaterim je to težje kot vam, zato tu je pomembno, kje so vaše meje. Število življenjske poti 6. No, ljubezen do sebe je vedno prisotna v naših pogovorih, tudi danes bo tako. Svojo moč predajate drugim takrat, ko jih imate radi na nezdrav način. Zdrava ljubezen za sebe postavlja sebe na enakovredno mesto z drugim. Zdrava ljubezen do sebe pričakuje enako od sebe kot od drugih. Zdrava ljubezen do sebe kot tudi zdrava ljubezen do drugih ne vključuje žrtvovanja, požrtvovanja, poniževanja in dokazovanja ljubezni. Dokazovanja, da smo vredni ljubezni. Torej, prvi korak, kako okrepiti sebe, je, da imate sebe radi, točno takšne, kakršne ste, in da predvsem se odmaknete od tistih ljudi, ki so do vas nespoštljivi, nasilni, ki vas izkoriščajo, ki v vas ne prižigajo radosti. In tukaj se radi morda ujamete v krog tega, da zavoljo nekaj lepih trenutkov, ki ste jih bili deležni z nekom. Pa zdaj lahko govorimo o poslovnem odnosu, o romantičnem odnosu, o prijateljskem odnosu. Za voljo nekaj lepih trenutkov ste pripravljeni kar nekaj slabih trenutkov zraven vzeti v zakupno. Pa se vemo, ne, se življenje ni potica, komu gre pa smiri samo dober, nikomor. Komu gre pa večinoma slabo, pa samo redko kdaj dober. Koliko odnosov je takšnih, da so bili nekoč, nekdaj, lepi trenutki, ampak je bilo veliko dni, tednov, mesecev, morda celo let, neprijetnih. Tu izgubljate svojo moč, kajti za voljo tistega, kar bi lahko bilo, oziroma kar je možno, da je lepo, izgubljate in dajete svojo lepoto, svojo ljubezen, svojo pozornost, svoj čas, svoj denar, prijemate pa nekaj slabega. Torej, tukaj se učite zbalansirati, tukaj se učite sebe postaviti na enakovredno mesto in tukaj in na ta način svojo moč dejansko krepite. Ko imate sebe radi in druge, to, da imate sebe radi, ne pomeni, da druge ne marate. In obratno. Število življenjske poti 7. Drage sedmice, vemo, da rade ste zelo stroge do sebe, torej tudi tu leži izziv.
Super je, da ste perfekcionistični, super je, da ste vedno znova motivirani, da vedno znova želite stvari spremeniti, izboljšati in tako naprej. Je pa potem tukaj manjši izziv, kako sprejmete, kadar tega ne morete. Se pravi, kaj pa se zgodi, ko pridete do neke svoje meje? Kaj pa se zgodi, ko morda ugotovite, da neka stvar vam pa ne gre? Se pravi, denimo, da ste super v matematiki, super ste v kuhanju, super ste v športu, super ste v meditaciji, super ste v marsičem, potem pa hudirja, poglej, tega pa ne znam. Kako sprejemate tisto, kar vi pri sebi doživljate kot šibkost, neznanje, ali ne spamet? Mislim, ka za neumnega vas pa ne bomo imela, ne? To pa vi res niste. Kako sami se obnašate do sebe, kadar ne dosegate tistih nivojev, tistih standardov, tistih pričakovanj, ki ste si jih vi zadali? Spravo, ali znate biti do sebe nežni? Ali svojo moč prepuščate tako, da se na sebe hudujete, ste jezni in se skoraj da kaznujete, ker niste nečesa takoj znali najbolje? Kaj je vaša definicija to, da tega, kaj je uspeh, je to, da nekaj znate najbolje? Kje pa je potem proces tega, da se kdaj tudi kaj zmotimo, pa se temu nasmejemo, pa sprejmemo, da včasih nam ne uspe vse iz prve takoj ful dober za Oskarja spelati? Torej, biti čim bolj potrpežljivi do sebe, kajti ravno ta zahtevnost, kadar je preveč rigidna, preveč stroga in preveč kaznovalno usmerjena, se pravi, da sami sebe reči, da zdaj pa si ne zaslužaš, takrat predajate moč svojo v tuje roke oziroma je sami sebi ne dopustite živeti, doživeti. Še eno opozorilo, tudi ko nekaj dosežete, ko se nečesa naučite, čeprav je vam to zelo samoumevno, kajte ste bistre glave in vam učenje gre, se pohvaliti. Tako kot pohvalimo otročka, ki prinese petko iz šole, pa ko naredi valeto, pa ko naredi maturo, tudi sebe kasneje v življenju pohvaliti, ko ste se naučili nekaj novega, predvsem, če je bilo to za vas zahtevno. Kajte, kar se rado zgodi, je to, ker nekaj takoj ne znate, ampak od vas zahteva trud, torej se matrate, namesto, da bi bili potem ponosni na sebe, ker je bil vložen trud tisti, ki je bil zelo zajeten, bom rekla, in pomemben, to doživljate kot poraz, namesto, da bi bili na sebe ponosni, da ste nekaj presegli, kar je bilo za vas težko. Število življenjske poti 8. Podobno velja tudi za vas, kot vse, kar smo zdaj omenili pri sedmici, ne enačite sebe s tem, kar ste dosegli, ne enačite sebe s hitrostjo tega, kar ste dosegli. Podobno velja za enke, sedemke in osemke, veliko, kad si ne date dovolj časa, oziroma to, da nekaj traja dalj časa, preden se izpolni, preden dosežete, preden ste vi zadovoljni s svojim rezultatom. Če to traja predolgo časa, ste nezadovoljni s seboj, namesto, da bi ravno obratno se pohvalili, da ste nekaj dosegli, kljub temu, da so bile okoliščine težje. Torej, svojo moč predajate drugim tudi, kadar morda preveč se sredotočate na to, kaj bi morali, kaj je tisto, kar je družbeno v danem trenutku smatrano kot doseže, kot uspeh, pa smo znova pri temu, ali imamo jahto zato, ker mi uživamo v jahti, ali zato, da pokažemo, da jo imamo. Torej, katere vaše odločitve in izbire temeljijo na temu, kaj se pa zdaj spodobi, kaj pa je zdaj tisto, kar simbolizira uspeh in katere na temu, da vas osrečujejo. Torej, vrnimo se nazaj k duhovnemu in materialnemu aspektu, se pravi, svojo moč prilagate v tuje roke oziroma je ne živite, kadar zanemarjate svoj duhovni aspekt življenja. In kadar gre pa vaš ego tudi v drugo skrajno, se pravi, jaz nič ne rabim, torej ne želim biti sebičen, ne želim dosežkov, meni nič ne pomenijo nazivi, denar in tako naprej. Kolikokrat je pa to morda izgovor za občutek, da ste vi, ne da ste, ampak da se vi dojemate kot nesposobne. Naš um je zelo pretkan, zelo hitro, zelo velikokrat stvari zna zelo dobro zapakirati v prečudovite in krasne izgovore in trditve. Torej, prevetrite svoje misli in zakaj tako razmišljate. Pa še število življenjske poti 9. Pri vas je znova na tapeti posploševanje, se pravi, svojo moč predajate v tuje roke, kadarkoli posplošujete, se pravi, niso vse ženske enake, niso vsi moški enake, niso vsi šefi enake, niso vse tašče enake, ni vse enako, ni vse enako, kot je bilo prvič, ko ste nekaj izkusili. Se pravi, če ste šli v restauracijo, naročili pico in je bila zažgana, to ne pomeni, da bi vsakič dobili zažgano pico. In pri tem v primeru nekako to kar razumemo. Veliko kot v življenju, pa sploh, ko govorimo o bolj čustvenih zadevah, kjer ste bili
prizadeti in kjer predvsem vi do sebe niste bili sočutni, ste kar nekako ustvarili prepričanje, da tukaj se nič ne da narediti, tako pač je. No, pa tako pač je. Ta izjava, tako pač je, pravzaprav je resnična ultimativna izjava prelaganja svoje naše lastne moči v tuje roke oziroma je nek izgovor pasivnosti. Torej, drage devetke, učite se zajemati dobro za sebe in kadar zajemamo dobro za sebe, izjavo tako pač je, vse posod je tako, zmeri je bilo tako, vse je enako, vse je isto, to posploševanje naj nima mesta v našem življenju. Torej, drage devetke, svojo moč prilagate v roke drugih, v dobesedo se je odrekate, kadarkoli menite, da vi že veste, kako je, ker ste nekje prebrali, nekje doživeli, v filmu videli. Dajte raje izkusiti, pa tudi, če to pomeni, da boste nekaj časa vsak dan jedli pico, pa vsak dan v drugem kraju, pa v izkrušne peči, pa zmrzneno pico domov prinesli, pa s takšnimi drugačnimi dodatki, kajti v končni fazi pica je super primer, kajti to je življenje. To je življenje. Mi dodajamo te dodatke življenju, ker tega ni vedno isto. Torej, kako boste svoje življenje obogatili na način, kot bi morda obogatili svojo pico? Torej, to je bil pregled od 1 do 9. Vsi seveda se v življenju srečujemo z bolj močnimi, z bolj šibkimi trenutki, s trenutki, ko se počutimo odločeni, ko se nam zdi, da vse zmoremo in s trenutki, ko se nam zdi, da nam gre vse narobe. Tudi to je življenje in jaz verjamem, da pri vseh teh opisih ste se malo našli ali pa tudi ne. Verjamem pa, da nam bodo vsaj misli v smislu, kako smo lahko močnejši pomagali. To je bil moj namen te oddaje, vas spodbuditi pri tem, da se osredotočamo konstruktivno, v pozitivni smeri, se pravi, stran z mislimi, to tako je, kaj pa jaz tukaj moram, nič ne moram, jaz sem samo en, cel je svet je prevelik, tralala, tralala, stran s tovrstnimi mislimi. Če je bilo tole premalo, kot vedno tudi vabljeni na mojo spletno stran www.lili-sorum.com. Vedno bom vesela vašega feedbacka in predlogov. Moj e-mail je lsafna@lili-sorum.com in naslednji teden se znova vidimo. Lahko noč!